No, zadnjič sem vam rekla, da moram nehati snemati, zato ker prihaja električar, ker bomo štemali. In res je električar naredil svoje. Zdaj seveda je pa potrebno to popraviti, ne? Pač barve so vse šle, stene so, zdaj vam sploh ne bom kazala vsega. V glavnem razmišljala sem o tem, da bi malo prenovila tudi kar se barv tiče svojo hišo, zato ker sama vem, da barve vplivajo na to, kako se jaz počutim. Ker nisem strokovnjak za te stvari, sem se spomnila na eno mojo znanko, ki jo poznam že veliko let in spremljam njeno delo tudi na Facebooku in sem rekla, točno, Branko bom poklicala in Branko sem poklicala in Branka je prišla in je tukaj zdajle ob meni. In v rokah ima seveda en cel kup barv, s katerimi me bo zdaj navdušila. Branka, prid zraven. Tako sem vesela, da si prišla in prinesla vse tele barve s sabo in me zdaj kuraš z njimi. Ja. Zato, ker vsaka barva nekaj pomeni. A je res? Ja, res je. Vsaka barva ima pač neko vibracijsko polje, valovno dolžino in tudi, če verjamemo ali pa ne, vpliva na nas. Tako da bi malo življenja vnesle v vašo hišo. Jaz sem te rjave, ki jo tule za mano vidite, se mečkam že naveličala. In kaj mi zdaj ti predlagaš? Ja, glede na to, kar si mi opisala, kaj ti želiš v svojem življenju doseči, imaš pač velike cilje in tako naprej, rabiš nek power, neko energijo in tudi vidim, da si dovoliš, da si drzna in tako naprej. In jaz bi tole rjavo kar zamenjala za eno tako močno rdečo, oziroma ne toliko močno, ampak gosto rdečo barvo. In rdeča itak za jedilnice in vse te prostore primerna. Združuje, povezuje, spodbuja tek in tako naprej. Tako da bi dala uravnotežila s to belo kavo, osnovo pa malo rdeče zraven. Jaz sem absolutno za rdečo. Katera bi bila najbolj primerna na to steno? Seveda, prostor naj še vedno deluje elegantno. Naj bo elegantno, tako da kakšna zelo živo rdečo jaz ne bi, ker bi spadali potem neresno. Lahko gremo v, kaj pa vem, mogoče tole kakšno vinsko rdečo. Kakšno ta recimo se mi zdi taka zelo elegantna barva, poveže vse te elemente, ki jih tukaj že v prostoru imaš in lepo z belo kavico, z vsemi temi, z rjavo, lepo bo rjavo nadomestila. Ja, meni je tale zelo všeč. Bi si dovolila? Sicer mi ni bilo všeč to, ko si rekla, da spodbuja tek, ampak okej. Ampak ne, brez skrbi, Saša. Ampak združuje, pa umirja, pa komunikacija, pa te stvari, to mi je pa všeč. Je pa res, da imaš ti v jedilnici tudi modro. Modra je pa tista barva, ki zavira apetit. Tako da boš sedela na modrem stolu. Česa vsega mi ne vemo in še dobro, da imamo take, kot je Branka. Moram povedati, da takoj, ko je vstopila, sem rekla, lej Branka, tle si moram pa ene omare dati po naročilu. Sam ne vem, zdajle mi denarnica ne dopušča še, pa pravim, zakaj tole premakneš, tole daš, tjale, lej. In mi je v trenutku prišparala neki 100 evrov. Tako da, lej, Branka, že sam to si je danes. Me veseli z veseljem. Glej, jaz zdaj ne bom vse izdala, kakšne barve bojo tukaj le pri meni. Bom pokazala potem, ko bo že narejeno. Tako da tole pa snemam samo zato, da vam povem, da če vas boli zob, gremo k zobozdravniku. Če vas boli dušica, lahko pridete k meni. Če pa bi radi svoj dom osvežili, dali eno tako posebno noto svojemu bivalnemu prostoru, če bi radi kaj spremenili, pa kaj prihranili s tem, pa pokličite Branko. Pa ne samo to, če dovoliš, Saša, bi sam še to. Mi v domu rabimo podporno okolje. In barve so tiste, ki nas podpirajo, nas sprejemajo in tudi usmerjajo v naših življenjskih odločitvah, nam pomagajo pri tem, ravno tako v delovnem okolju, kot tudi v bivalnem. Tako da so pomembne. Itak. No, lepo se imejte. Branka, gremo mi delati naprej. Gremo naprej v naslednje prostore.